naredila nekaj zase, pa tudi, kdaj, če ne zdaj. Živet grem na vas. Kako prijetno diši. Še perilo je belo in ptički pojo. Saj sem vedela, da sem se prav odločila. Kakšna lepa vasica. Glej, vse hiške so bele. Vse strehe so rdeče. Kaj pa polkna? Zelena. Novice iz majhne vasi. Da je majhna vastica dobila naziv za najlepšo vas. Kaj res? Črna kronika, kaj takšnega. Vsa vrata so vijolična. Ne, siva. Ne, siva. Vijolični so takšni, kot da bi prišli iz mesta, kaj vidite? Vijolična. Tišina, spat. Kdaj? Zdaj. Zakaj? Ne sprašujte, ker te ne bo prišel mestni zmaj. 1, 2, 3, vsak v majhni vasi že spi. Končno malo miru. Ampak še v majhni vasi ni vse več tako, kot bi moralo biti. Veste kaj, če pa pri teh letih ne bom naredila reda, pa tudi, kdaj, če ne zdaj. Kar kadi se mi iz glave. No, kako je že rekel oni tam zgoraj? A boter mesec, kazen mora biti vzgojna. No, pa saj so še majhni. V majhni vasi je spet lep red. Drugo jutro pa? Kako diši po kavi. Jaz pa imam toliko dela. Veste kaj, kdaj, če ne zdaj. Mama, kje so moji copati? Mama, kje so moji copati? Mama, kje so moji copati? Maja, prideš k meni? Ne morem, ker nimam copat. Bobek, pridi ti k meni. Ne morem, ker nimam copat. Hana, pridi ti k meni. Nimam copat. Nimam copat. Mama, pomagaj nam. Nimamo copat. Kje so naši copati? Če jih zvečer niste pospravili, vam jih je odnesla muca copatarica. Muca copatarica. Muca copatarica. Ja, kje pa živi muca? Nekje sem prebral. Kaj ti že znaš brati? Tak se samo reče. No, kaj si že prebral? Da muca živi v gozdu. Poiščimo mucin dom. Tukaj smo, a nisi prebral, da muca živi v gozdu? Sem. Ampak tu ni nobenega drevesa. Daj, Luka, prinesi nam tisto drevo nazaj. Pa saj sem vedel, da boste ga rabili. Hana, potrkaj. Pa kaj ne vidiš, da držim streho? Bom jaz. Pa Bobek, ti si najmlajši, tebe bi moralo biti strah. Veste kaj, če pa še pri teh letih ne bomo pogumil, pa tudi, kdaj, če ne zdaj. Pa Bobek, to se nič ne sliši. Pa kak naj to ta stara mačka sliši tvoje? Kako veš, da je stara? Poslušajte, Ela Peroci je napisala pravljico leta 1957,
takrat Muca zagotovo ni bila mladika. Kako veš? Če je imela svoj SP, kako se reče, no, če je imela svoj SP, zagotovo bila stara 30 let. To pomeni, da je zdaj stara blizu 100 let. 100 let? Potem pa res ne more slišati. Potem pa potrkaj po drevesu. Muca, nič Muče ni doma, kaj bomo pa zdaj? Prosim, motiš nas, ne more zdaj, na odru je, joj, kak si tečna, Bobek, za tebe je. Ja, kdo pa kliče? Za Mučo, Vatarica, iskali smo se. Iskali smo vas. Da ste nas videli po kameri, da ne bo začevala stopati nas videnje. Kaj je rekla? Da ne bo začevala stopati. In če kaj? Da šla na sam hišnik čopati 2 Milane. Namesto, da bi nam zakrpala copate, je odšla. Kaj bomo pa zdaj? Nič, bosi bomo morali domov. Nekje sem prebrala to zdravo. Pa daj ti gremo. Počakajte, sporočila poslala. Prebrali! Jaz si pa ne znam brati. Luka! Daj, Luka, preberi nam, prosim. Eli tebi bom učila take z bleščicami iz Temulja. Hana take podvežene z ovčjo kožo iz Kopitarne. Slavek tebi bom take športne iz Hervisa. Kaj? Meni, za tebe ni nič napisala. Dobili bomo nove copate, dobili bomo nove copate, dobili smo nove copate, dobili smo nove copate, joj, kako velik paket. Hano, pridi. Daj ti. Ne, jaz sem počakala, da malo pride iz službe. Kaj pa jaz? Čakam že 3 dni in paketa še ni. Morda je ostal na carini. Ali pa iz milih materialov, ali pa teža ne ustreza vsebini. Kaj? Nič vas ne razumem. Ne, nisem pozabila na Bobka, a ti si najmlajši in si najbolj nereden. Ne moramo se bi res lahko prehladil. Na, zate sem jih prinesla, naravno si zmenala. Še otroci vse bomo uredili. Danes sneži in Muca
Očka, samo še malo nas pusti spati. Pa samo še minutko, očka Sofija, pa gledaj, saj še spamo. Dan je minil, sovice moja, Luna je odšla. Alo, stani se. Zakaj pa Oka še spi? Oka, ti zbudi se. Oka, zbudi se, na lov gremo. Dajte mi mir. Vsaka poštena soba se zvečer zbudi in si poišče zajtrk. Jaz ne moram biti poštena soba. Oka, te ni sram? Stani že. Oka bi bila rada tepena. Zakaj ne bi spali rajše po noči, po dnevi pa bedeli? Zdaj te imam pa dovolj. Kdo je že kaj takega sploh slišal? Vse si znorela, takoj ostani ali pa boš brez zajtrka. Jaz bi rajše zatrkovala zjutraj. Zjutraj bi zajtrkovala. Oka je čisto prismuknjena. Kaj takega? Zjutraj gremo vendar spat. Pripravite se, gremo, že tako smo. Jaz ne grem. Prav, pa bodi doma ti trma, pa nikar ne misli, da bomo lovili namesto tebe, niti červička ti ne prinesem. Niti črbička, ti le nova domišljava. Gremo! Samo da so odšli. Kako prijetno bo spet leci v toplo posteljo. Kako? Ali prav vidim? Nocoj gnezdo očeta Sovirja ni prazno. Nekdo je v njem. Spi. Nekaj bo narobe. Ojoj. Kdo me budi? Se to je vendar sovica Oka. Oka, kako da nisi šla na lov z očkami in sestricama? Si mrtvona? Joj, koliko vprašanj naenkrat. Poslušaj, Luna, pojdi po svojih poteh in me pusti pri miru. Kako pa govori z menoj? Predržnica mala. Rekla sem, da me pusti spati. Sklenila sem, da bom po noči spala in po dnevi bedela. Še nikoli nisem slišala česa podobnega. Navadno sove letajo okoli po noči in po dnevi spijo. Že navadne sove. Jaz pa nisem navadna sova. Jaz sem sovica Oka in sem nekaj čisto posebnega. Počakala bom jutra in se ogledala, kakšen je gospod dnevje. Po dnevi si je sonce. Tvoje oči pa so ustvarjene za temo. Tako svetlo bo, da ti bo vzelo vid. Ne boš me. Imam sončno očala, ki mi izvrstno pristajajo. Zdaj pa me pusti spati, da bom zjutraj spočita. Sovica, ne bodi neumna. Poslušaj mene, ki sem stara in pametna. Kesala se boš. Slišiš, Oka? Oka! Tako, otroka, pa smo doma. Je katera lačna? Kje pa, očka, ne, da sem si črl in veseli, da kar pokam. Pa je gotovo lačna. Pa saj je sama kriva, zakaj le ni hotela z nami? Bil spat, sovici, danes lovi dobro spita, čerke. Hvala, enako. Očka. Z otroki je kriv, oko pa še posebno. Pa kaj, ko je še tako majhna in neumna? Najlepša voda, termanina. Tako, zaspali so. Krasno, zdaj sem svobodna. Glej, kako zanimivo. Roza se blišči na listju in megla bela kakor puh leži pod drevesom. Podnevi je gost veliko lepši. O, sonce vzhaja, joj, sonce, čisto rdeče in dosti večje kakor luna. In lepše je tudi. Au, kako se mi blešči, brž sončna očala, da ne oslepim. Tako, zdaj sem prava dama. Kakšna imenitna hiška? Le kdo živi v njej? Ali naj potrkam? Ja. Kaj pa, če je kakšna nevarna žival? Ne. Sicer sem pa pogumna sova. Potrkala bom, kar bo, pa bo. Hej, ali ni nikogar doma? Hej! Ježiš, to je sova, veš nazaj v hišico. Zajček, ne boj se me. Jaz sem sovica, nič ti ne bom naredila. Pa se te vseeno bojim. Ja, zakaj le? Saj te ne bom ugriznila. Mamica je rekla, da so sove roparice. Po noči letajo okoli in lovijo mlade zajčke. Take, kot si ti.
Pojdi no. Saj vidiš, da nisem navadna sova. Si že kdaj videl, da bi kakšna navadna sova po dnevi letala okrog? Pa res, na to nisem pomislil. Sove spijo po dnevi, a ne? Tako mi je rekla mama. Tako je. Jaz pa nisem navadna sova. Jaz sem sovica Oka. Oka, kakšno čudno ime. Zakaj so ti izbrali takšno ime? Zato, ker imam največje in najlepše oči v vsem gozdu. Ampak zdaj ti jih ne morem pokazati, ker moram nositi sončna očala. Drugače se mi preveč blešči, veš. Navadne sove seveda očal nimajo, saj po dnevi spijo. Zanimivo. Meni pa mama vedno pravi, da moram zvečer v posteljo. Ni mogoče, ali ni dnevno življenje bolj prijetno? Kakor zame. Meni bi bilo še prav všeč malo poležati v postelji, ampak mama me odšteva. Pravi, da moram zvečer v postelji. Drugače me bi lahko kakšna sova pojedla, če ne zameriš. Daj no, daj. Res si pravi zajček. Meni pa se pravzaprav kar všeč. Pojdiva se raje lovit. No, mamica je rekla... Jaz bom štela an, ban, 5 podgan, 4 sove, črn vran, zajčkov 5 in miške 3, koga zgrabim, ta lovi. Mamica, mamica! Kakšen si, ne bodi no tak strahopetec, saj sem vendar čisto prijazna s tabo. Vesel bodi, da se lahko z mano igraš. Ti si pa zanimiva, sova. Tudi jaz mislim, da sem strašno zanimiva. Pa malo domišljava, kaj ne? Domišljava? Jaz pa domišljava, no veš kaj? Jaz mislim, da si čisto navadna sovica, samo malo prismuhnjena. Kaj si rekel? Ponovi, če si upaš. Na pomoč, na pomoč. Lisička je razvita zver. Tale sovica pa bi bila čudovit zajtrk. Dober dan, kaj ste rekli? Nič, prelepa moja sovica. Kaj pa ti tukaj sredi belega dne? Vi, gospa, ste prva vljudna žival, ki sem jo danes srečala. Prav rada poklepetam z vami, čeprav se vas majčkeno bojim. Bojiš se me, pa vendar ne. Vsi pravijo, da imam silno dobro srce. Sej vam verjamem, ampak zakaj se vam oči tako čudno svetijo? Joj, kaj je bilo to? Kako vam kruli po želodcu? Ali ste lačni? Kje pa, imenitno sem zajtrkovala. Najbrž je zagrmelo, nevihta bo. Nevihta? Pa saj ni niti oblačka na nebu. Pustiva to lepotica, no, pridi malo bliže, veš, nekam slabo slišim, a tako rada se bi pogovorila s tako pametno živaljo. Tako redko se nam priložnost pogovarjati z tako pametno živaljo. Saj ste mi prav všeč, a se zmeraj se vas majčkeno bojim. Ne bodi troča, ljuba sovica. Najmanj nisem podobna, res ne. Joj, gospa, meni pa kar nekaj pravi. Bojim se vas, če ne zamerite. Ljubica, pa zakaj vendar? Še nikomu nisem skrivila lasu. Tako dolge in ostre zobe imate, takih zob se bojim. To je zato, ker že dolgo nisem bila pri zobozdravniku. No, pridi malo bliže, veš, nekaj imenitnega ti imam zapovedati. Ali bi šla k njej? Tako prijazna je. Samo prijazna, tako sem radovedna. Kaj mi hoče povedati? Rada bi povedala, kako rada imam mlade sovice. V loncu. Seračke dolgo že vedo in goske in labode, kjerkoli smo, nam je lepo, a lepše pa v vode. Ali res? Joj, kako sem se te strašila, kdo pa sploh si? Mlada sobica sem, ime mi je Oka. Ali res, da je vodi najlepše, kakor poje tvoja pesmica? Res, v vodi mi ni nikoli dolgčas, veslam se in tja. Včasih glavo vtaknem pod vodo in gledam ribe. Tudi jaz bi se rada malo zazibala na valovih. Kaj praviš? Ali naj poskusim? Ne! Sploh znaš plazati, tako čudna ptica si. Nič nisem čudna. Mislim, da ne znaš plazati. Kaj ne bi znala? Gotovo je čisto lahko. Stavim, da znam. Zdajle boš videla. Ne bodi tako domišljava, še utoneš lahko. Zdajle? Nikar. 1, 2, 3. Joj, pomagajte, ta voda je mokra, na pomoč. Saj sem vedela. No, pa se me brimi, tako, drži se. Joj, kako je
vodo. Ta voda je taka, da se po njej sploh ne da plavati. Če nisi ravno kakšna raca. Ti si kriva. Kaj? Kako možeš biti tako krivična? Najprej si rekla, da znaš plavati, zdaj pa kriviš mene, ki sem te rešila iz vode. Sram te bodi, ne bom se več pogovarjala s tabo. Saj tudi znam plavati, samo ta voda ni prava. Premokra je. Pojdi s svojimi prismodarjami z Bogom, domišljavka. Zdaj me bo pa še tale zmerjala z domišljavko. Kaj ni dovolj, da sem čisto premražena? Dober dan, Miška. Gle, Miška, kakšna čudna ptica. Lahko bi bila sova, ampak sova ne more biti, sicer ne gre to v podnebje okrog. In očala ima. Seveda sem sova, ampak ne nočna, ampak dnevna sova. Oka mi je ime. Dnevna sova, čisto takega nisem še nikoli slišala. Si prepričana, da si nisi vsega skupaj izmislila in sploh nisi sova, ampak nekaj drugega? Nisem nekaj drugega, ampak sova. Pa nikaj prosim še med ti ne jezi. Malo prej je me skoraj požrla lisica in zato sem malo živčna, razumeš? Česa ne poveš? Lisica te je hotela požreti? Držala me je že za rep. In potem? Ušla si mi, ampak za las je manjkalo. Pa se res ne bi bila več slovica oka, ampak nekaj drugega, kot praviš ti. Treba bo narediti red v gozdu. Lisica bo plačala svojo grdobijo. Ne boj se. Kako bo plačala? Kaznovali jo bomo. Zaprli jo bomo v kletko in na oko. Kako je to, da sem spala? Jaz tudi. Očka, spiš? Očka, spet sem vid! Kje? Kako? Aha, no malo sem potegnil, no sovice, kako ste spale, pa ti oka te že srečala pamet? Očka? Očka, oke ni. Kaj praviš? Oka! Kje je oka? Mene je strah! Oka, oglasi se. Oka, sovica, oka. Kaj se je zgodilo z okom? Miro, otroka, nikar ne prežeta, ne smemo vukati, posličimo na glas glas, morda nam to slišala. Nič. Vse tiho. Hej, pozdravljeni. Kako je kaj? Ste že vstali? Haha, ko bi vedeli, kaj vse sem doživela. Hej, ali ste gluhi? Sijajni izlet je bil. Pa samo mislite, ves dan sem preživela v gozdu na soncu. Prima, kaj pa vam je? Zidnite že kakšno? Vas prav nič ne zanima, kako je podnevi? Očka, zakaj molčiš? Očka, pa ne da si jezen name. Malo sem se potepala. Očka, Sovir, poglej me, odgovori mi. Sovici, pripravite se na logo, treba zaželite sestrici, oke lahko nečim pojdemo. Ali oka ne pojde z nami? Oka? Seveda ne. Oka ni več navadna sova, oka je zdaj dnevna sova, zato mora po noči spati, da bo že treba za svoja potepanja. Pojdimo. Ne, čakajte, z vami grem. Očka, saj nisem več dnevna sova, naj grem z vami. Tako lepa noč je. Oka, kaj nisi čudna? Oh ne, se pravi, čisto majčkeno, ampak še vedno bi šla rada z vami. Očka, Sovir, prosim te, vzemi me s seboj. Oka, nima smisla. Odločila si se, zdaj pa pojdi lepo spat, lahko noč in dobro spi do jutra. Ne, nočem biti sama v gnezdu. Spala bom rajši podnevi. Podnevi? Glej, tak si menda pravzaprav čisto navadna sovica. Ja, očka, čisto navadna. Čisto navadna, samo malo prismuknjena. Čisto navadna, samo malo prismuknjena. Saj priznam, očka, si še hud. No ja, skrbelo nas je. Nerodna reč, ali ne, očka? Najraš bi ti prešil perje, ti pa te puška. Vse je se dobro. Gremo na lov! Juhuhu, gremo na lov. Kako lepa noč je, seveda noč je pravi čas za sove. Oka, kako velike oči imaš nocoj, kaj to pomeni? To pomeni, da ste mi dali pravo ime, sovica oka. Gremo na lov, gremo na lov, gremo na lov, gremo na lov.
Večer, ko se mi že odpravljamo spat, se na nebu zvezde zbudijo. Otrokom uspavanke pojo, mornarjem kažejo pot skozi valove, morja in pesnikom svetijo naravnost v srce, kdaj jim izpod peresa teče rima. Če vas ni strah, pojdimo sedaj pogledat na nebo, kaj zvezde počno. Otroci jokajo in ne morejo spati. Vsi gledajo v nebo. Otroci ne morejo spati. Sredi morja so mornarji zgrešili pot. Vsi gledajo v nebo. Od nekaj so mornarji po nas navali. In pesnik ne najde rime na besedo lonec. Lonec, pozev, lonec, ponev. Lonec, zajec. Vedno smo bila pesnikova pomoč. Na zemlji je pravi cirkus.
3 milijone, 5 milijonov, 325 milijonov. Tu ena zvezda manjka. Že hitim, kuku, sem že tu. Zvezdica da spanka na nebu manjka. Ena zvezdica da to je na zemlji vse narobe. Zakaj si spet zaspala? Ko sem pa tako lepo sanjala. Tokrat ti kazen ne uide. Saj bom pridna. To vedno rečeš. Za kazen pojdeš na zemljo. Repatec, repatec. Odpelji zvezdo spanko na zemljo. Na zemlji nikomu ne povej, da imaš zlate lase. Kje si Botermesec? Poglejte skozi najboljši daljnogled sveta. Tako rada bi videla mesec. Čisto malo bi pogledala. Plače 2 kovanca in lahko pogledaš. Jaz imam zlata lase. Dam vam svoj zlati las. Kakšen lep zlat las. Zdaj pa lahko pogledaš skozi najboljši daljnogled sveta. Tri milijone, 5 milijonov, 325 milijonov. Botermesec, me slišiš? Jaz sem zvezdica zaspanka, kaj počneš? Zvezde štejem, pa mi ena vedno manjka, zvezda zaspanka. Dovolj, zvezdica zaspanka. Saj sem slišal. Zvezdica ima zlate lase. Premam jo bom, da pelje me domov. Postrigel bom njene zlate lase. Kako je vse razmetano in umazano. Te srce nič ne boli, ko živiš v takem neredu. Jaz nimam srca. Kamen imam namesto srca. Tudi skuštran si, kaj nimaš glavnika? Nimam. Ko sem mami ušel, sem pozabil doma. Zakaj pa mami ne napišeš, da ti pošle glavnik? Če bi pisal mami, bi moral napisati ljuba mama. Jaz pa ne znam pisati besede ljuba. Naučila te opisati besedo ljuba. Ljuba.
Nazaj k mami grem, kam boš pa ti šla? Poslušaj, tu notri me nekaj bije. Srce ti bije. Nazaj k mami grem, kam boš pa ti šla? Ko me trepatec. Sem že tu. Boter mesec me je poslal. naučil pisati besedo ljuba, mu je v prsih pričelo biti srce in zvezdica zaspanka se je lahko vrnila nazaj na nebo. Zdaj spet sveti tam na nebu za vse ljudi in na zemlji vse prav. Otroci mirno spijo, mornari so v luki spustili sidro in pesnik je našel rimo na besedo lonec.
Pepi je prodajalec in Pepinja prodajalna, v kateri prodaja. A Pepi ni navaden prodajalec, temveč od čevlje do glave Pepi in se prilega Pepinji kot zajec v čarovnikovem cilindru ali še bolje, kot se njegova pleša prilega klobuku. Na nosu pa mu zmeraj čepijo smešno majhna staromodna očala. Pepi tudi zelo rad pleše, pravzaprav pleše perfektno, kot poudarja gospa Poloneza. Bom pa že vedela, kaj govorim, saj sem bila nekoč balerina, tako rečeno prima balerina, balerina absoluta. Smem prositi, spoštovana gospa Poloneza? A to še ni vse. Pepi tudi bere na vse čudovite zgodbe. In to ob najbolj pustih večerih. Takrat prodajalna Pepinja v enem samem dnevu postane pripovedovalnica pravljic. In včasih tudi šal, saj pravi, da je svet preveč mrkovrh, če se ljudi ne bi smejali. Pepinija odpira vrata. Pepinija odpira vrata. Kot hod v paviljonček škrata. Pepinija odpira vrata. Police v njej so majhne lične. Police v njej so majhne lične. Izbira pa nikdar zagata. Pepinija odpira vrata. Čas za smehljaj, da ne gre dan v stečaj. Pepinja se kdaj po potrebi tudi spremeni v plesno dvorano. Pepinija danes prireja tečaj, resni seveda začenja se zdaj. Rumba in samba pa so doble in jazz, valček in tango in kakšen rap vmes. Nič ne skrbite, če podobni sto nogi slabo zavrtite na en se nogi. Vaja, kot pravijo mojstra iz kleše, da tudi sto noga nazadnje zapleše. Pepinija danes prireja tečaj, plesni seveda začenja se zdaj. Rumba in samba pa so doble in jazz, valček in tango in kakšen rap vmes. Nič ne skrbite, če podobni sto nogi slabo zavrtite na en se nogi. Vaja, kot pravijo mojstra iz kleše, da tudi sto noga nazadnje zapleše. Nič ne skrbite, če Pepinja pa se kdaj po potrebi tudi spremeni v spalnico za otroke, ki nimajo kjer spati. Vsaj enkrat na teden pa imenitno pritoževališče vseh vrst. Za otroke, ki jih ne poslušajo starši, starši, ki jih ne poslušajo otroci, obrekljivce, ki jih noben več noče poslušati in... O, lepo pozdravljeni, cenjena županja Polonija. Kaj vas je prineslo naokoli? Gotovo kakšna prav srčkana pritožbica. Kaj pritožbica? Pritožba, dragi Pepi! Gromozanska pritožba! Kot je videti, je to, da Pepinja ni čisto navadna prodajalna in Pepiju pristaja kot ulita. Pepinji se zato prodajajo in kupujejo tudi sila nenavadne reči. Tukaj lahko kupiš celo novo mamo, če jo znaš pogledati z novimi očmi. Lahko zabilješ pižamo za 3 neznane stvari. Ob dnevih
raz poskus prodaj, pa lahko za 6-7 čarovniških trikov obiskuješ plesni tečaj. In tako naprej in tako nazaj. Pepin je od jutra do mraka vesel razvaj kupcev, prodajalcev in radovednih sprehajalcev. A najbolj pomembno je to, da je Pepina odprta takrat, ko najbolj potrebujejo. Saj se vsa zgodba začne nekega mrzlega večera, ko je v mestu tisočerih dreves nenadoma zmanjkalo elektrike. In to na sam predvečer praznikov, ko je v mestu tisočerih dreves vsak spodoben meščan iskal načine, kako bi si najbolje grel roke, noge in s toplo večerjo tudi trebuhe, je nenadoma zmanjkalo elektrike. No, pa smo v temi, kot se mrak v popolni temi. Tiho, Polde, vrestiš kot stara papagajska lajna in nehaj že skropiti z vodo in otresati z perjem. Avč, le odkot si se vzel prek in sem ostajala za rože, kot bi na laž prežala na moje koleno. Tiho, Polde. Tema je kot v rogu. Raje povej, kam so izginile žigalice. Pravi čarovnik ni nikoli brez ognja in dima. Sem ti rekla, očka, da nam bodo moje čarovnije še kdaj prav prišle. Še posebej takšne, ko čarovnik izmakne žigalice in svečo in izkrijo svoj predal. Kakšna trma? V našem mestu se je znašlo, ali bolje rečeno kar zašlo v popolni temi. Kako vznemirljivo, praznike bomo morali imeti kar v temi. Potem, ko sem napeljal najpopolnejšo svetlobno verigo z 1000 utripajočimi lučkami, a jih je v hipu zasečila ena sama čarovnikova sveča. A ti? Pa še res je. Prodajalna za vse primere, na debelo in drobno. Če je tako, upam, da prodajate tudi sveče. Seveda jih, seveda. Sveče vseh vrst, gospa Poloneza. Saj sem rekla, popolna čarovnija. In tako je Pepi z najbolj založeno prodajalno rešil mesto tisočerih dreves. Pepinija danes prireja tečaj, pesmi seveda začenja se zdaj. Rumba in samba pa so doble in jazz, palček in tango in kakšen rep vmes. Nič ne skrbite, če podobni sto nogi slabo zavrtite na eni se nogi. Vaja, kot pravijo mojstra iz kleše, da tudi sto noga nazadnje zapleše. Danes prireja tečaj, pesmi seveda začenja se zdaj. Rumba in samba pa so doble in jazz, palček in tango in kakšen rep vmes. Nič ne skrbite, če podobni sto nogi slabo zavrtite na eni se nogi. Vaja, kot pravijo mojstra iz kleše, da tudi sto noga nazadnje zapleše. Čestitam vsem zadaj še. Nisem ptička, kot ti niška,
Mojica pokračuje, lepo te prosim, spusti me k sebi. Zunaj prije burja in slana pada. Jaz zmrznem, če me ne spustiš pod streho. Kdo pa si in kaj imaš? Šivilja sem. Pridi. Spusti me k sebi, zunaj te burja in slana pada. Jaz medved zmrznem, če me ne spustiš k sebi. Če kaj znaš, ti odprem, drugače ne. Medved sem, čevljar sem. Pridi, čevljar. Spusti me k sebi, zunaj prije burja in slana pada. Jaz volk zmrznem, če me ne spustiš k sebi. Kaj pa znaš, volk? Izrečen mesar sem. Pridi, volk. Zunaj. Midva sva, zajčka. Mojca pokračuje, lepo te prosiva, spusti naju k sebi, zmrzujeva. Kaj pa znata? Krajača sva. No, pridite, zajčka. Kdo je že spet zunaj? Mojca pokračuje, prosim te, spusti me k sebi, ne zdržim več tega mraza in vetra. Kdo pa si in kaj znaš? Ptiček sem, poskrbela bom, da vaša hišica bo spravljena in urejena. Pridi, ptiček.
Purjen slane ne more več prinesti. Kaj pa znaš in prosi? Veverica se vesna nabiralka z menoj, ne boste nikoli lačni. Pridi, Veverica. Tisja,
sunčimo. Tisti, ki je pojedel Mika, bo tudi nazaj z lupčka privezal. Zajčka sta ga pojedla, okolje gobčka imata med. Ona dva sta ga